Živjo, pred nami je sedmi trening za trebušne mišice. A smo? Smo pripravljeni za naslednje ogrevanje. No, pa začnimo. Tečemo na mestu, malenkost bolj poskočno. Tako, krvi kolena dvignemo še malenkost višje. Če vam je slučajno pretežko, nič hudega, lahko uporabite tudi korakanje in nadaljujete v svojem tempu. Super. Nadaljujemo z bočnimi poskokci. V primeru, da vam je ta vaja malenkost prelahka, lahko podaljšate korak. Pri tem ne pozabite aktivirati trebušnih mišic. Super. Naslednja vaja, plezalec. Se postavimo na roke, stisnemo trebušne mišice in izmenično vlečemo kolena pod sebe v linijo prsi. Bodite pozorni, da ne padete z bokom preveč dol, ker na ta način obremenjujete medveni del hrbta, niti ne iti previsoko gor v strešico. Malček težje, a ne? Super. Zdaj nas čaka pa še brcanje v zadnico. Dlani položimo kar na zadnico, stisnemo trebušček in tečemo na mestu, tako, kot bi se želeli. Kot sem že prej omenila, brcniti zadnico. S to vajo super ugrejemo sprednje stegenske mišice in še malenkost bolj dvignemo srčni utrip. V primeru, da vam je pretežko, majčken zmanjšate intenzivnost. Pa smo. Pa začnimo. In sicer gremo v pozicijo za sklece. Potisnemo nogo naprej. Njo vrnemo v izhodiščno pozicijo, ponovimo z drugo nogo. In to začnemo početi malenkost hitreje, s poskokom. Vaja za naše posebne trebušne mišice. In sicer se vležemo na hrbet. Dvignemo noge, pokrčene, roke damo malenko stran, vdihnemo in počasi kontrolirano spuščamo kolena iz ene strani na drugo stran. Naslednja vaja za naše posebne trebušne mišice je dvig boka. Naša predzadnja vaja je kolo. Uležemo se na hrbet. Dvignemo noge v zrak, dlani postavimo za glavo. Aktiviramo trebušne mišice in sedaj se z desnim komolcem poskušamo približati levemu kolenu, hkrati pa stegujemo desno nogo. Se vrnemo v izhodiščni položaj in zamenjamo. Če vam vaja ne predstavlja večjih težav, lahko pospešite. Še čisto zadnja vaja v današnjem treningu za naš spoden del hrbta. Uležemo se na podlago, dlani damo za glavo, noge pokrčimo in sočasno dvignemo od podlage zgornji del telesa in kolena. Sočasno odložimo.
Čas je, da raztegnemo še naše trebušne mišice in spodan del hrbta. In sicer, dlani sklenemo skupaj, vdihnemo, počasi stegnemo roke nazaj. Za trenutek zadržimo. Umirjeno in sproščeno dihamo. In se počasi zravnamo. V primeru, da imamo kakšne težave v ledvenem delu hrbta, vam priporočam, da dlani položite na spoden del hrbta in samo nežno boke potisnete rahlo naprej. In pojdimo še na tla. Dlani postavimo pod linijo naših ramen in se počasi kontrolirano spustimo na tla. Naše dlani postavimo v linijo prsi, vdihnemo. In se z izdihom čisto počasi, rahlo odlepimo od podlage. Brado potiskamo čim više gor proti stropu in tako začutimo še dodaten razteg. Počasi nežno vdihnemo, se dvignemo navzgor. Zadnjico nežno potisnemo nazaj in proti tlom in začutimo razteg spodnjega dela hrbta. Umirjeno dihamo in levo roko čisto nežno in počasi potiskamo naprej, da začutimo dodaten razteg na celi naši levi strani. Na kar isti gib ponovimo še z drugo roko. Tako, pa smo.